Ko smo za novi CG v testu ali pa dveh rekli, da je dolgočasen, to v bistvu ni bila kritika, ampak samo mnenje. Zato sem tokrat našel tri stvari, ki me dejansko motijo. In opozili boste, da so vse tri malenkosti, zato vam je lahko tako jasno, kako zelo dober avto je tole dejansko. Moti me, da se vrata slabo zapirajo in jih je treba vedno močno zaloputniti. Moti me, da po vožnji, ko ugasnem avtomobil in iz njega izstopim, ostala vrata ostanejo zaklenjena. Zadnjič v močnem nalivu sem bil res vesel, ko sem moral še enkrat iti nazaj sem izklopiti to stikalo. No in moti me, da se sistem Lane Assist vključi vsakič, ko znova zaženem motor. Če želim, da je izključen, to želim za ves čas. Ok. To je to. Tale ima enak motor kot prvi sit, ki smo ga imeli na testu. Literski turbo benziner porabi dobrih 7 litrov in je povprečno zmogljiv, zato dejansko bolj priporočamo močnejši 1,4 litrski motor. In tale sit je karavan, to pa pomeni, da je prtljažnika več. Veliko več, kar 625 litrov, to je cel liter več od prejšnjega karavanskega Civica, ki je bil itak rekorder, zato je jasno, da pogoltne res veliko in je zelo praktičen, kjer ima še pritrdilne kaveljčke. Cena pa po kino. 23.610 evrov brez popusta in to ni po ceni, s popustom pa samo še 17.410 evrov. To je pa fajn cena in točno tisočak in pol več kot kombi limuzina. Če boste pogosto prevažali pralne stroje ali pa vadili evakuacijo, bo velik prtljažnik pogosto prišel prav.